Mladi amaterski igralci in igralke iz Ambrusa so pod vodstvom Maje Tratar in Erike Hrovat na oder postavili sodobno mladinsko dramo v treh dejanjih z naslovom Rože v puščavi. Mladinska dramska skupina je sicer nastala iz otroške. Njeni člani so se tako igralskih veščin učili prav na odru v Ambruškem kulturnem domu. In sicer smo v preteklosti, mislim, da 4 sezone delali otroške predstave, letos smo pa premierno prvič v tem kraju mladinsko predstavo. In so v bistvu zrastli z otroške v mladinsko skupino. Smo sami amaterji, ni nobenega profesionalca, to vse delamo zgolj iz lastnega užitka in pa iz hobija. Ni nobenih profesionalnih pridihov. Skupina šteje 10 članov in članic, sodelujejo pa tudi drugi, kot so šivilja in tehniki. Za prvo igro, s katero so se kot mladinska skupina predstavili občinstvu, so izbrali Rože v puščavi. Gre za dramo, ki govori o težavah najstnikov in kako se s temi težavami oni potem soočajo in jih rešujejo. Če potegnemo črto, zmaga pravica, kljub razpletom in zapletom, se na koncu izkaže, da tist, ki misli dobro in dela dobro, tudi ni kaznovan. Ja, to je v bistvu zgodba o puncah, ki živijo v popravnem domu. V bistvu je en izsek iz njihovega življenja, kako se na koncu, v bistvu na začetku sploh ne razume med sabo, na koncu pa nekako pride do tega, da zrastejo in da se razumejo, da preidejo čez svoje težave, ki jih imajo. Povej, kaj te teži? Nismo učen dobro potem. Ok, no. O, lej, tu gre Liza. Najbolje, da se grem razpakirati. Liza, pridi sem, da ti predstavim svoje nečakinjo. Joj, a res moram, imam drugo delo. Kot na primer? Kaj nosite? Janja, to je Liza Beta. Ne kliči me tako, se veš, da tega ne maram. Prosti, Beti. Tudi tega ne maram. Prijatelj me kliče Liza. Zakaj pa si ti tukaj, kaj si špičila? Liza, zakaj se tako grdo obnašaš? Igro, za katero sta prevod in priredbo pripravili Tratarjeva in Hrovatova, ni bilo lahko postaviti na odr. Predvsem zato, ker je večina zasedbe mladincev izmed 16 in 24 let in glede na to, da smo imeli tiste glavne in najbolj intenzivne vaje v času decembra, veselega decembra, smo imeli kar nekaj izzivov. Predvsem smo se težko časovno uskladili, da smo sploh lahko imeli vaje. Ko smo bili enkrat tukaj, je vse potekalo brez problemov. Problem je bil, da smo vsi skupaj lahko prišli sem. V bistvu smo kar veliko priredili. No. V bistvu smo več zgodbe vpletli noterno, ker prej je bila bolj pasivna igra, zdaj ne bi se malo več dogajalo. V bistvu smo, kaj zvim, hotli narediti čim bolj zanimivo. No. Da se skozi nekaj dogaja, prepleta, tako da mogoče za naš kraj je majčken mogoče preveč sodobna, ampak zgodba sama, pa bomo videli reakcijo občinstva. Jaz mislim, da je preveč, tako se je, po mojem gledalci niso navajeni na tako malo vulgarno izražanje, na zgodbe v ozadju, ki so bile res težke. Ne? Drama se v celoti odvija na vrtu pred popravnim domom. Hotle smo pričarati nekako to vzdušje v puščavi s temi drap zavesami, nek vodnjak, na katerem tudi pol prikazujemo to rast rož, ki so nekako tudi pač v prenesenem pomenu te punce. Drugače pa probavali smo še mečkan z lučmi, kar tudi do zdaj nismo veliko, no. Tako da to je pa to. No. Prikazali bomo tudi sonce, no, kar se nama je zdelo zelo tako, da moramo prikazati, ker je puščava, da se malo bolj ta občutek vročine dobi. No. Drugače pa to. No. Smo hotli bolj minimalistično, ampak še vseeno, ker je to naš kraj, smo malo več, no, bolj dodali. Mladinsko dramo Rože v puščavi nameravajo vnovič zaigrati v domačem kraju, predvidenih pa imajo tudi nekaj gostovanj.